In tuoi razlika med barabo in postenjakom. Pa vi, a ste vi že naredili kaj dobrega? Kako pa, Kaniri? Smorski pes je bil prostovoljni reševalec. Tarantela nam je odprla vrata. Kača je rešil malega pujsa iz goreče stavbe. In piranja, no pri njem nič ne gre v nič. A vidite, biti dobri nam ne gre slabo. Barabe, morski prašički niso bili poškodovani. V kinu od 28. aprila.